Sinjebradec ženil. 7-krat se je gospod Sinjebradec pokesal. Ker imel je okrutno srce, je vsaka od žena pokončal. Živa šara, glavco preč, ne boš me videl ljubca več! Za drugo. Obesil. Uboge žene. Uboge žene. Konec višpanja. Konec čudovitih ulic pred Srcalo. Konec modrine na vekah in rdečila na usmicah. Konec umetnih kodečkov in orientalskih dišav. Uboge žene. Zdaj visite na kljukah v shrambi, grde in zelene. Uboge žene. Sinjebradec je na to še enkrat odgledal svojih 7 soprog. Potem je vrata trdno zaklenil. Šlac! Strašno! Kjer pa je bil podjeten mož? Je bil kaj kmalu voljan, še 8 stopiti v zakonski stan. 8!
dekle iz odlične družine je naš Vitez opazil nekoč, ko z materjo k maši vedoč, mu je prišla po cesti naproti. Nična gospodična, dovolite, da vam roko podam in vas na sprehod popeljam. Ne, ni gospodična in ne nična in ne dovolim, da bi roko podali in na sprehod popeljali. Okrutne besede te so Vitezu strle srce, da ni mogel ne piti, ne jesti, ne spati. Veliki Sofokles rekel je, tako je ustvarjeno človeško srce. Strašno. Starejša dama, sprednja putlekaj, povabi to popoldne za ljubljenca na čaj. Najprej stekel pogovor o ljubezni. Njim so prišli na iste stvari. Spregovorila sta o denarnih zadevah. Tako sta se lotila resnih stvari. Imate kaj tega le? Ljubimec mi je naš imel na kupe denarja. Imamo pa tudi to. Vaša hčerka mi je všeč. Posebno lepa sicer ni. A zdi se, da važne ima prepozna. Da je preprosta, urna in molčeča. Tako je očrljiva, še nobene napake nisem na njej opazila. Tudi mi prav bistrega duha. Všeč mi je tudi brez tega. Kaj ne? Kako je brhka? Otrok je reše, ampak slikati zna. In če je treba tudi klavir igrati. Najvažnejše pa je to, da se sama šiva. Klobučke in oblačila. To je ravno tisto, česar mi je treba. Samo še trenutek nisva dogovorjena. Tiho, premoram na kupe zlata. Da je po moja hči, vaša žena. Odmorite se na srci. Verjemite mi, tudi moje. To je bila prekrasna slovesnost.
ta prekrasna slovičnica. Pomedeni teti so minili. Na pot se je odpravil sine bradec. Slovo je bilo zares kamino. Blažena, blažena. Moji mladi soprogi, dosti. Tule imaš ključe vseh vrat, draga moja. Vladaj v mojem gradu, kot vladaš v mojem srcu. Ah, kako je bilo ganljivo slovo. A glej, da ne prestopiš mi prave skravlje, ki odklepajo ključka, predraga. Bradec v mislih ima svojih 7 nekdanjih žena. 7! S Bogom, princesa, s Bogom, Edina, s Bogom ti moja nežna milina, moja zlatolasa, nedolžna ljubica, s Bogom moja ženica. Osma! Solze oblile so lepotico, ker jo zapustil je svojo 8. ženico. Šop ključev prebirala je, da zvedela bi, ali ljubijo še. Ljubim te malo. Zelo. Nobene še nisem tako. Majhen ključek pa, čisto navaden in trdovratno govoril je. Lepotica se radovednost porasti. Na veselje možavi mislila ni. Vrš k vratom s hrambe pohiti. Škrat. Ampak nobena stvar ni pomagala. In lepotica je omedlela. Ko je posle spet vstala, je čula, da prihaja gospod njen in soprog, ki ga še ni pričakovala. Stara je zakonskih mož zvijača, ki žene še ne poznajo, da sredi noči nenadno domov privihrajo. In zmene nastane zmešnjava. Draga moja mila, za srce, ki gori samo za te, sem svetu izdravila. Zdaj pa ne ključevi vrni
živca. Zakaj ti solze močijo lica? Pazite, pazite, prepir se tukuje. Si ga med tem kaj polomila? Otroki, nezaužnost tvojo zavoljuj. Mogoče si prak v shrambo prestopila. Solze, ki so jo oblile, so te besede potrdile. Radovednost, to je ljubek ženski greh. To si meni ti storila in srce zatovnito s tem ranila. In naj usmirjene z njo si ne brade. Strašna togota mi je prsi napela. Pa si izbočil je gospod si ne bradec. Kaj si storila mi? O, Daniela! Takšno žalitev le smrt izbrisala bo. Milost in naj usmirjene z njo in njeno mladostjo. Sinje Vladec je vedeti nam dal, da zadnjo ženo zdaj pokončal. Iz ust mu letijo psovke strašne, da mladi gledalec čuti ne sme. Vzrok za njen greh je pa radovednost. Pa se to je vendar znana ženska lastnost. Nevarna lastnost. Joj, nesrečnica uboga, smrt se ji bliža, meč se že dviga. Stoj! Navada je taka, da uro ali dve svojih se grehov kesati še sme. Spoštuj, sinje bravec, stare navade. Odidi v svoje sobane. Pa umrem naj, če lažem. Zato ti ne bom prizanesel. Temveč te tja bomo vesli, kjer druge visijo mi žene. Tako bo zgodba končana. Lepotica med tem na smrt se pripravlja. Njena sestra Ana ob zidu se sprehaja. A v jutranji zali nihče ne prihaja. Sestrica moja, ali kdo v gradu hiti? Le cestni mraz se dviga in trava zeleni. Spovedjo si že končala. Zgodba je Skrajno napeta postala. Žena, takoj ven! Ona pa v solzah se topi in nežno mu odgovori. Ne sliši več je njen mož. Zubijalsko kretnjo dvigne svoj nož. Kdaj pa pridavita lepotice brata in z ljubezni svojo sestro rešila ni rada. Po klanju, ki nima primere, je hišo zajelo veselje. In tako je komedija končana. Njen nauk pa je ta, da jo skupi po nosu, saj je bati tistemu, ki hoče svojo ženo kaznovati.